Ja, jaz pa bi vprašal kot predstavnik mladih in sicer danes je bilo povedano že na začetku, ne, da se demografska slika, ne, demografska slika, ne, potem prebivalstvo se stara. En že upokojenc, na enega upokojenca dela 1,5 zaposlenega, zaposlenega, ne. Tako da tukaj sprašujem iz predstavnikov sindikata, zahodnih sindikatov, zakaj, kakšna reforma je za vas sploh sprejemljiva, ne, in kaj predlagate vladi, kako bi mogla reformo napraviti, da bi bila za vas sprejemljiva, za sindikat. Kajti, dejstvo je, to, kar ste vi rekla, to, kar ste vi rekla, pobiranje davkov, to je ena od možnosti, kot tega je premalo za vplačivano v pokojninsko blagajno. Iz tega naslova... Tega ni premalo. Nažalost. Kaj ti premalo? Ja, sve, tako sem če povedala, vse ni sam problem. Jaz, mi se čisto zavedamo, da demografsko stanje takšno kot je, ne? Ampak nas določene stvari so spet zbodle noter in tako pokojninsko reformo moramo podpreti. Predvsem da moramo podpreti za fizične delavce. To vi se morate zavedati nekaj, da 18% malo so imeti pri tako nizki pokojnini, mi se s tako pokojninsko reformo. Jaz ne bom rekla, da je pokojninski reform vse slab. Vse ni. Vse ni. Ne vem, mi v pisanji bomo verjetno lahko delali do 65, 70 leta, predvidevam. Sprašite. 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 Po sedanjem sistemu veste, da se lahko ženska recimo pokoji s 55 let. V tem primeru ne naredimo nič, ne? Oziroma, če nastane veljavi ta zakon, poznamo v bistvu znižanje. 58 še ni prišlo, ne? V bistvu, po izteku te obdobje v reforme iz leta 2000, tako, skoraj 57, ampak poznamo, čisto so obdobje, ki je ženska delala pred 18 letom, se zniži. Se pravi, da so lahko torej 3 leta, od 15 do 18 leta se lahko zniža. Z tega ima bonuse, bonuse za otroke. Ne? Tako da se je lahko pride celo 53 let. Ponovno seveda bomo, ampak tukaj nadaljujemo. Mislim, da te industrijske delavce. V letošnjem letu, če bo seveda sprejet ta zakon, se bo lahko vsaka ženska upokojila, ki bo napolnila 38 let in če bo stara 55 let. Drugo leto, ne? Bo lahko se upokojila, če bo, oziroma to obdobje se bo odsumikalo za 4 mesece, se pravi, leta 2013 bo se lahko upokojila ženska, ki bo stara 55 let pa 8 mesecev, in če bo imela 38 let pa 8 mesecev pokojninske dobe. To gre vse postopno. In v bistvu govoriti in predvsem da treba poudariti, ker ste vi rekli malo se dobi. Tukaj nima nobene malo se. Zdaj še nekaj. Ampak tudi po končanem te obdobje, do leta 2017, ko se bo to izteklo, ko bo napolnila ona 58 let in če bo seveda imela dovolj dobe, bo imela, bo dobil, bo ne, ne bo imela nobenih malo se. In v tem primeru, če bo napolnila 41 let pokojninske dobe, imela 86% odmerne osobe. Starostno dobo? Tako, starostno dobo. Koliko mora biti stara? 58 let. 58. 61. Ja, bili so ga za moške. Starošnje. 63. Imate pa, tako vi govorite, ne, da pa imate vsak možnost, da gre iz sistema v predčasni obliki, ne, takrat pa v bistvu ko bo tudi sam, oziroma da ne more več delati, ali pa da več ne bo delo, da pa gre predčasni pokojnina. Tukaj v tem primeru, ko pa dopolni torej 60 let, pa se lahko vsak, ki nima to podobno, ne, ko smo rekli, kaj tukaj za industrijske delavce, ko smo rekli, da posebna pač oblika, da lahko izstopi iz aktivne dobe, za vse te pa je predvideni, so predvideni malce. In samo v tem primeru lahko govorimo o malce vseh treh industrijskih delavcev, ki pa dopolnijo to dobo, ne, pa ne morem govoriti o nobenem malce.